Kot predsednik Združenja Združenja Primorska David Štepan postavljamo danes ob školski sipini Ankaranu temeljni kamen za krajinski park Rižana, ker menimo, da ne počne že enkrat čas, da se zavaruje naravne vrednote reka Rižana in prost dostop do izlitja v morje. In imamo danes zadnjo zgodovinsko možnost za celo slovensko Istro, da se to lahko uredi. Kajti tretji pomol pomeni, da bo ta prostor vzel tretji pomol in tam ni več prostora za reko Rižano. In tudi zaradi poplavne varnosti in klimatskih sprememb, zaradi dviga morske gladine, je nujno potrebno reki vrniti njen prostor. Kar pa se danes dogaja tukaj pri nas na obali je to, da se Luka Koper širi in reko se zoži, tako da reka ima zdaj zelo majhno strugo. In so tudi leta 1982, ko so naredili drugi pomol, so reki zazeli prost dostop do izlitja v morje. Tako da reka Rižana danes ni možen prost dostop do izlitja v morje. Obstaja pa ob cesti, ki pelje proti Ankaranu, desni kanal, kjer je to danes še možno narediti. Ampak nadalje država tam misli postaviti tretji pomol in misli zasesti sama celo to ozemlje. Zato smo tudi mi kot društvo Zeleni Primorske smo proti temu in smo tudi zaenkrat za to, da se reki vrne njen prostor. Kajti v reki Rižani, ki je dolga 14 km, živijo zarovane iz umrle vrste, kot so jegulje, potočni raki, morski listi, celo pridijo skoraj do samega križišča Ankaran. In zato nujno menimo, da bi se ta reka mogla zavarovati. Reka Rižana je tudi pomembna za celo slovensko Istro, kajti daje vodo 75% cele Istri. No dobro, če lahko zdaj sam poveš v bistvu, kdaj se to začne, če bo kjer od naših poslušalcev hotel prijeti na ta dogodek? To se bo začelo danes ob 17. uri ob desnemu kanalu reke Rižane, ki se izliva v morje, ob vojašnici slovenske vojske in bi se lahko rekel tudi pri školčni sipini. Ne vem, če vejo poslušalci po celi Sloveniji, ampak tukaj koprsko pristanišče grobo že poseglo v prostor. Tukaj so naredili sami že ob školčni sipini prekrišče za avte, kar smo tudi mi zvedeli ostro proti. In navkljub vsemu temu, da smo vse to prijavili, ta carinska ograja še vedno stoji tam in avti so še vedno tam parkirani. Kar menimo, da to leta 2007 v Sloveniji kot pravni državi ni več dopustno.